Športnice, športniki, cenjeni gostje, spoštovani ljubitelji športa. Pozdravljeni na letošnji prireditvi Invalid športnik leta, podelitvi priznanj najboljšim športnikom invalidom in razglasitvi najuspešnejših športnikov invalidov v iztekajočem se letu 2018. Zmagovalci se ne naredijo v telovadnici, zmagovalci se naredijo iz nečesa, kar je v njih. Iz želje, sanj, vizije. Spoštovani zbrani, športnice, športniki, trenerji, trenerke, športni funkcionarji, fizioterapevti, pedagogi, cenjeni starši, hvala vsem za vaš prispevek k uspešnemu letu. Več o tej uspešnosti pa predsednik Zveze za šport invalidov Slovenije, Paraolimpijskega komiteja, Damjan Lazar. Upanje, da na mladih stoji šport invalidov in na
državnem nivoju organizirati mreža športa za vse, kjer se bojo naši športniki lahko enakopravno vključevali v sisteme športa. Tradicionalno smo v mesecu maju organizirali že 15. mednarodni turnir v nemitnem fitnessu za športnike invalide. Eden od najboljših in najbolje organiziranih turnirjev na svetu. To nam daje nekako upanje in ponos, da zmoremo in da skupaj naredimo zelo velike športne dogodke. Posledica tega je bila tudi organizacija svetovnega prvenstva v mesecu oktobru, kjer smo gostili 53 držav in okoli 700 udeležencev iz celega sveta. Velik podvig je bila tudi logistična povezava med mestom Laškim in Celjem, ki smo jo varno in uspešno izpeljali do konca. Seveda smo imeli tudi na svetovnem prvenstvu veliko visokih gostov. Prvič nas je obiskal mednarodni predsednik Mednarodnega olimpijskega komiteja in gostili smo najvišje funkcionarje Mednarodne namiznoteniške zveze. Vse to nam potrjuje in daje nekako upanje, da lahko na tem področju v nadaljevanju še razvijamo in pripomoremo tudi družbeni odgovornosti Slovenije in da tudi sami lahko te športne dosežke organiziramo in pripeljamo še na višjo mednarodno raven. Moram biti tudi malce kritičen, da vse pravljice imajo tudi nekako zaplete in tudi mi smo imeli v letu 2018 zaplet, ki se mu nekako reče Fundacija za šport, kjer smo s strani fundacije prijeli več kot 70% manj sredstev. Ne vemo v bistvu točno, kaj je bil razlog, nekako poskušamo te stvari v nadaljevanju urediti, ampak naši športniki so kljub temu lahko svoj program izpeljali po naših najboljših močeh. Tudi leto 2019 bo za nas zelo pomembno. V letu 2019 se bojo nabirale kvote za udeležbo na paraolimpijskih igrah Tokio 2020. Drugo leto nas čaka tudi zimske olimpijada gluhih v našem bližnji Italiji. Specialna olimpijada se bo zanožila igra v Abu Dhabi, tako da nas čaka veliko vrhunskih dosežkov naših športnikov. Na koncu bi se rad zahvalil tudi našim financerjem, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, Fundacijo za šport, našemu generalnemu sponzorju Zavarovalnici Triglav, Lidl Slovenija in seveda Toyota. Zahvala vsem, ki pomagate naše uspešne zgodbe krediti, se skupaj zmoremo več in bolje. Vsem skupaj želim srečne in vesele praznike in srečno novo leto 2019. Hvala, Damjan Lazar. Besedi pa zdaj vabim slavnostnega pobornika na letošnji prireditvi Invalid športnik leta, ministra za izobraževanje, znanost in šport, doktorja Jerneja Pikala. Spoštovani gospod predsednik paraolimpijskega komiteja, gospod predsednik državnega sveta, spoštovani članci, gospe in gospodje in pa seveda visoki zbor. Po koncu leta, veste, je ponavadi tisti čas, ko nekako potegnemo črto in naredimo nek rezime leta. Za leto 2018 lahko rečemo, kot je rekel že predsednik, da je bilo za paraolimpijski šport in nasplošno za šport invalidov zelo uspešno leto. Je bilo leto, ko so se zgodili uspehi, ki jih seveda ni brez trdega dela, brez let potreb. Športniki invalidi to veste posebej, zaradi tega, zato ker je vaša pot v šport pogosto še
izvaja Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Eden od teh je bil omenjen in to je vprašanje postani šport oziroma projekt postani šport. Ampak to ne more biti vse. Tisto, za kar se moramo zavzemati in tisto, kar je naša naloga, je, da enakovredno gradimo infrastrukturo tudi za športnike invalide. Nije namreč, ne bo športa invalidov brez ustrezne športne infrastrukture. In drugo, brez finančnih pogojev tudi seveda ne bo vrhunskega športa. Kar je bilo dobrega narejeno v prejšnjem mandatu prejšnje vlade in prav je, da se pohvali vse tisto, kar je bilo narejeno, je vsekakor to, da je bil izglasovan zakon o dodatku k pokojnini. In to velja seveda tudi za športnike invalide. Za vse tiste nosilce odličij, medalj in to je nekaj, kar ta država daje kot trajno priznanje za vaš športni uspeh. Ne smemo tudi pozabiti na zaposlovanje športnikov invalidov. Trenutno sta res zaposlena samo dva, kar je občutno premalo, ampak ko bomo povečali kvoto, sedanja kvota je pri 115 športnikih, načrt je, da bi tam do leta 2022 ali 2023 povečali kvoto na 150 zaposlitev v državni upravi. Takrat bo tudi čas za to, da bi zaposlili več športnikov invalidov. Pri tem namreč ne gre pozabiti, časih pozabimo, ampak je pomembno, da ne, da so za novim zakonom v športu pravzaprav vse statusne pravice. Tako športnikov invalidov, kot športnikov izenačenih. Zdaj, jaz verjamem, da nas v prihodnosti čaka še marsikaj. Verjamem, da je čas, ki prihaja naklonjen vam. Omenjena je bila specialna olimpijada v Abu Dhabi. Omenjene so bile olimpijske igre v to. To so veliki projekti, kjer bo Republika Slovenija tam, kjer more, pomagala. In prav je tako. Tako da, naj se vam zahvalim za to priložnost, da sem vas lahko nagovoril. In obenem vam tudi jaz, v svojem imenu in v imenu ministrstva, da želim vse dobro v letu 2019. Najlepša hvala. Hvala doktorju Jerneju Pikalu za spodbudne besede. Preden pa začnemo z razglasitvijo oziroma podeljevanjem priznanj, pa še enkrat glasbena točka skupine Da Bla Plus. Take a walk in the wilderness.
Take a walk to the place that God did not bless. Take a walk in the wilderness. Take a walk to the place that God did not bless. Well, I am so strong. I've been here so long. Take a walk with me. Hvala govorcama. Tako imamo zdaj izhodišče za podelitev bronastih znakov, bronastih priznanj zasluženim športnicam in športnikom v letu 2018. Priznanja bosta podelila Dragica Bac, direktorica Direktorata za invalide, vojne veterane in žrtve vojnega nasilja na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve, ter magister Robert Cugelj, direktor Univerzitetnega rehabilitacijskega inštituta Republike Slovenije, Soča. Dragica Bac in magister Robert Cugelj. Bronasti znak prejme dobitnik zlate in bronaste medalje na evropskem prvenstvu v paraplavanju, ki je avgusta potekalo na Irskem. Darko Đurić. Darko je v konkurenci 13 tekmovalcev v kategoriji S4 na 50 metrov prosto postal evropski prvak, hkrati pa se je priplaval tretje mesto na 200 metrov prosto. Enako priznanje prejmeta trenerja Alen Kramar, ki že dalj časa deluje kot glavni trener, in Grega Nahtigal, ki je na Irskem uspešno nadomestil pomočnika trenerja. Čestitke.
izražanja, ples je umetnost in hkrati šport, v katerem se prepleta usklajenost dveh ali več teles. Bronasti znak prejmeta dobitnika medalj na evropskem prvenstvu v paraplesu Nastja Fjolić in Amir Alibabić. Pa je v konkurenci posameznikov Amir osvojil še eno drugo in eno tretje mesto. Enako priznanje prejmeta tudi trenerja Andrej Novotni in Klemen Firman. Ekipa z bronastimi znaki Zveze za šport invalidov Slovenije, Nastja Fjolić, Amir Alibabić, Andrej Novotni in Klemen Firma. Od plesa pa k atletiki, ki je ena najstarejših oblik športnih tekmovanj, saj so se v njej merili že stari Grki. Dokaz, da je atletika še vedno živa, je dobitnica kar treh medalj na mladinskem evropskem prvenstvu atletike za gluhe, ki je potekalo v Bolgariji. To je Iris Breganski. V višino in met v kopja ter osvojeno tretje mesto v suvanju krogle prejme bronasti znak, enako priznanje pa prejme tudi njena trenerka Romana Kuhar. Uspešen atletski tandem Iris Breganski in Romana Kuhar. Zgodovinarji se strinjajo, da se je biljard razvil na prehodu iz 14. v 15. stoletje iz igre, ki so se odvijale na travi. Mi pa zdaj na naš oder vabimo po bronasto priznanje za osvojeno tretje mesto na evropskem prvenstvu v biljardu Mateja Brajkoviča. Z nami bomo priznanje predali kasneje. Parastrelska reprezentanca je med športniki invalidi po številu osvojenih medalj najuspešnejša. Ravno prejšnji teden je v Beogradu potekalo evropsko prvenstvo v parastrelstvu, kjer je v tekmovalnem razredu SH2 zračno puško z 252,3 krogi v finalu slavil čisto sveži evropski prvak Franček Gorazd Tiršek. Gorazd Tiršek je torej dobitnik bronastega znaka Zveze za šport invalidov za osvojen naslov evropskega prvaka v parastrelstvu. Veliko zaslug za osvajanje medalj pa imata v strelski reprezentanci tudi Polona Sladič in Aleš Kosmač, ki prejmeta priznanje za trenerske dosežke. Hvala podeljevalcema. Še vedno ostajamo pri podeljevalcema.
potrjevanju bronastih znakov vabim pa nova podeljevalca, Bogdana Gabrovca, predsednika Olimpijskega komiteja Združenja športnih zvez in dr. Bora Štrumlja, vodjo odprave Tokio 2020. Kegljanje gluhih ima pestro zgodovino, osvojena zlata medalja na letošnjem evropskem prvenstvu pa je nadgradnja uspeha iz leta 2014. Zlatom se je okitila ekipa v postavi Tomaš Klemen, Dragutin Draganjac in Aleš Peperko, ki je odlično opravil svoje delo tudi kot trener reprezentance gluhih kegljačev. Draganjac in Aleš Peperko, svojo prisotnost pa sta upravičila še člana zmagovalne ekipe gluhih kegljačev, Esat Hadžijagić in Robert Maroj. Ima pri nas že dolgo tradicijo. Tako je Slovenija na evropskem prvenstvu na Poljskem letos postala bogatejša za lepo belo medaljo. Na oder vabimo Petra Zidarja, ki je osvojil drugo mesto v posamični konkurenci in tretje mesto ekipno skupaj s svojimi reprezentančnimi soigralci Miho Susmanom, Sanjo Kos in Tanjo Oranič. Zidar, Miha Susman, Sanja Kos in Tanja Oranič. Priznanje pa prejme tudi njihov trener Gregor Habjan. Pa v showdownu. V Romuniji je potekalo že 18. evropsko prvenstvo v kegljanju za slepe in slabovidne kegljače, kjer je slovenske barve zastopala 16-članska ekipa. Kegljači so uspešno nastopili in osvojili ekipno eno zlato in dve bronasti medalje, za kar prejmejo bronaste znake Karmen Vogrič, Mitja Osoljnik, Dario Vogrič, Jože Lampe, Franc Tomšič, Mirko Rus, Igor Žagar in Sašo Kajtna. Ekipa slepih in slabovidnih kegljačev, Karmen Vogrič, Mitja Osoljnik, Dario Vogrič, Jože Lampe, Franc Tomšič, Mirko Rus, Igor Žagar in Sašo Kajtna. Enako priznanje pa prejmeta tudi trener Franci Pirc in pomočnica trenerja Jelka Orban.
prednikom bronastih znakov in hvala podeljevalcema. Preden skočimo v stopnik proviše na priznanja, ki se svetijo srebrno, pa si spočimo oči in še enkrat prisluhnimo glasbeni skupini Bla Bla Blues. Para predavca Tanja Glušič in Gregor Selak. Se vrti znak. Se vrti znak za trenersko delo pa prejme tudi njun trener Juri Ravnik. Ribolov
ekipa slovenskih ribičev je osvojila četrto mesto. Med posamezniki pa je do medalje prišel izkušeni ribič Rudolf Petrik in zato ga vabim na oder, da prejme srebrno priznanje za osvojeno drugo mesto med posamezniki. Zmago po skoraj 5-urnem boju z aktualnim svetovnim prvakom je junija v Bolgariji presenetil član slovenske ekipe slepih in slabovidnih šahistov. Z odličnimi partijami si je na koncu privolil tretje mesto na peti deski. Na oder po priznanje vabim Aleksandra Uršiča. Nadaljujemo s podelitvijo priznanj za najbolj perspektivne mlade športnike. Uspešna atletska zgodba Gluki, ki jo je začel Tadej Enzik, se nadaljuje z naslednjo mlado atletinjo. Priznanje za perspektivno mlado športnico prejme 17-letna gluha atletinja Iris Preganski. Je osvojila kar 3 medalje. Spremljala je tudi njena mama Mojca, ki je tudi sama aktivna atletinja med atletskimi veterani. Do lanskega leta je Iris trenirala v klubu Mars pri trenerju Damjanu Šparovcu. Svojo atletsko pot pa nadaljuje pri atletskem društvu Kronos pod vodstvom izkušene trenerke Romane Kuhar. Iris Preganski. Najboljši mladi perspektivni športnici pridruži udeleženec zadnjih zimskih paraolimpijskih iger v Pjongčangu, kjer je osvojil 12. mesto, Jernej Slivnik.
svoji mladosti izkušen paraalpski smučar. Vestno trenira pod taktirko trenerja Romana Podlipnika, ki pozna pot do svetovnega vrha. V Južni Koreji je Jernej spoznal, kaj počnejo veliki šampioni, zato so njegove misli že usmerjene na naslednja velika tekmovanja, kjer želi poseči po najvišjih mestih. Mlada perspektivna športnika Iris Preganski in Jernej Slivnik. Preden pa se selimo k najboljšim, hvala tudi podeljevalcema in še ena glasbena pauza. Down.
ta priznanja podelila Damjan Lazar, predsednik Zveze za šport in mladino Slovenije, Paraolimpijskega komiteja, in dr. Jernej Pikalo, minister za izobraževanje, znanost in šport. Po pregledu vseh rezultatov in predlogu Komisije za tekmovalni šport pri Zvezi za šport in mladino Slovenije, Paraolimpijskemu komiteju, ter sklepu upravnega odbora je najboljša ekipa leta 2018 ekipa gluhih kegljačev. Gluhih kegljačev je osvojila prvo mesto na evropskem prvenstvu v Avstriji v postavi Tomaž Klemen, Dragostin, Draganjar, Aleš Peperko. Svojo prisotnost pa sta obdavičila Isak Hadžagić in Robert Maroj. Najboljša ekipa leta 2018. Evropskega prvenstva v paraplavanju. Na 50 metrov brosto je premagal vso evropsko konkurenco in osvojil zlato medaljo, v disciplini 200 metrov brosto pa si je priboril bron. Darko je v letošnjem letu vestno treniral na Nizozemskem in je dokaz, da lahko z jekleno voljo in pogumom dosežemo visoke cilje. Športnik leta Darko Đurić.
vesel december in športni srečno za leto 2019.